Ola, živa, zdaj je petek, 5. mali travn 2019, še malo pa bo radio Gojaga, gremo poslušati tele naše osvoboditelje. Povedal bi to, da Forum 21 je teroristična organizacija in da pozivam vse srčne kriminaliste, da jih takoj aretirajo, preden zbežijo v Srbijo. In potem jih bomo pa čipirali, da bomo imeli satelitsko sledenje, da bomo nadzirali njihove možgane, tako kot to hočejo oni nam narediti. Je to jasno? Tisti, ki ne boste opravili svoje naloge, kriminalisti in policaji, boste izgnani iz Slovenije. Narod je na nogah! A je v redu? Kaj pa če se hec? Bog blagoslovi Slovenijo.